Pozdravljena, moja draga, pozdravljen, moj dragi. Kako, kaj danes slediš svojemu srcu? Izbiraš danes še malo več sreče. To, kaj izbiraš danes, to si ustvarjaš še bolj v svojem življenju. In to potem še bolj sidramo na našem planetu. In takoj, ko izbiramo malo več sreče, je naslednjič še lažje izbrati malo več sreče. In ne samo za nas, tudi za vse druge, ko da bi zbirali malo več svetlobe in bi se potem ta razširila v trenutku, kot eksplozija po vsem planetu. Torej, tvoja energija je pomembna, ti si pomembna, ti si pomemben, kamorkoli usmerjaš svojo energijo, tega bo zraslo še več. Kaj si želiš ustvarjati, kaj si resnično, čisto zares želiš, tja usmerja svojo energijo, da bo to raslo. Izbiraj še več sreče, izbiraj še več veselja, izbiraj še več radosti in prisnosti. Kaj si zares želiš? Jaz vem za sebe, da si želim svobodo, ljubezen, radost, veselje, prijateljstvo, bližino, soustvarjanje čudovitega planeta, mir, obilje, vse, kar nam teče naravno s tokom, dovolimo mučenja, potiskanja, siljenja, izsiljevanja in vseh teh drugih neumnosti, trpljenja, žalosti. Dovolj je bilo tega, zdaj je čas, da izbiram še več veselja in upam, da to izbiraš tudi ti. Tvoje življenje je, ti si močna kreatorka, ti si močen kreator in tega, kaj izbiramo več danes, tega bomo imeli v prihodnosti še več in seveda, to je potem naša osnova za še lepše življenje. Bodi to, kdo si v resnici, kaj ti čudovita si že zdaj. Bodi to, kdo si v resnici, kaj ti čudovice že zdaj. V tem trenutku. Zdaj pa sledi svojemu srcu. Tvoja srčnost je tvoja moč. To, kar imaš v srcu, to je tvoj vodnik za srčno, srečno, bogato življenje. Vem, da si želimo polno stvari, pa ljubezni, pa ljudi okoli nas, za katere mislimo, da nas bodo osrečili. Torej je sreča naš končni cilj, ne glede na to, kaj mislimo, da nas bo osrečilo. Zakaj pa ne bi izbirali sreče zdaj? Kaj, če bi bili srečni, ne glede na to, kaj se dogaja okoli nas? Kaj ti sreča je res naš cilj? In lahko smo srečni z temi stvarmi, z temi ljudmi ali brez teh ljudi. Zakaj ne bi izbirali sreče, kljub temu, če še nismo dosegli naših končnih ciljev? Zdaj je naš čas, da polnosti in prisnosti zares sledimo svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. To je zdaj naš čas, da ustvarjamo čudovito, pristno, srčno, srečno življenje. Zdaj pa to izbira zase, kaj ti vredna si sreče, vreden si sreče, vredni smo sreče, vredni smo miru, vredni smo svobode, vredni smo ljubezni, vredni smo obilja, vredni smo prijateljstva. Zdaj pa to izbirajmo še malo bolj. Čudovita si že zdaj, čudovice že zdaj. Sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, delaj še več tega, kar te res veseli. Izjemno si že zdaj, izjemen si že zdaj. In seveda še bolj prisluhni svojemu srcu. Lep, čudovit dan. Adijo, čau.